Z dr. Jožetom Pučnikom se slovensko zgodovinopisje do sedaj ni kaj prida ukvarjalo. Je pač minilo premalo let od njegove smrti, bo kdo porekel. Slišimo pa tudi misli, da pravzaprav celotno obdobje demokratizacije in osamosvojitve še ni vredno tako ali drugače raziskovalne pozornosti. Seveda bi moralo biti ravno obratno. Najbolj sijajno obdobje slovenske zgodovine bi potrebovalo nedeljeno pozornost raziskovalcev. Ne nazadnje dragoceni ljudje, kot je bil na primer dr. Pučnik, pred našimi očmi odhajajo in odnašajo s seboj tiste podrobnosti preteklega življenja, ki šele naredijo zgodovino in vedenje o njej živo in zanimivo. Ko sem se pred nekaj leti lotila v svojo znanstveno raziskovalno pozornostjo zgodbo o demokratizaciji in vlogi Demosa v tem procesu ter slovenski osamosvojitvi, sem seveda želela osvetliti tudi vlogo in pomen dr. Jožeta Pučnika. Prav tedaj je na slovensko prizorišče prihajala knjiga avtorja Igorja Omerze Dosje Kocbek. In tako nekako v svoji naivnosti sem mislila, da morda obstaja v arhivu tudi dosje Pučnik. Ampak bila sem kruto razočarana, iz arhiva so mi sporočili, da je bil dosje Pučnik, citiram, črtan. Naj bi bilo 600 strani tega dosjeja, bili so črtani, tako kot še mnogi uničeni, črtani, zažgani v tistih mesecih pred osamosvojitvijo. No, na srečo uničevalci slovenske kulturne dediščine niso uspeli uničiti vsega, tako da podatke o Pučniku pač sedaj iščem v drugih dosjejih. Delo pa je seveda še na začetku in mislim, da bo slovenska zgodovinska znanost morala še velikokrat usmeriti svoje žaromete v dr. Pučnika in o njem napisati še mnogo razprav in mnogo knjig.